Naslovnica rumenih medijev, na katere niti slučajno nisem naročena, pa jih zgolj prelistam, ko sem pri frizerju, so te dni polne ločitev Zmaga Jelinčiča in njegove žene Monike. Jabolko spora pa je nekaj, kar si današnja mladina sploh ne more predstavljati. Lastna nepremičnina. Za nakup vile na morju gospod Jelinčič trdi, da žena ni prispevala niti evra, oziroma z njegovimi besedami. Gospa Jelinčič, še zaenkrat, je prišla k meni pravzaprav gola in bosa. Zmago Jelinčič je tudi uradno potrdil, da sta se z ženo spoznala na nudistični plaži. Njo naj bi tam prepričala velikost njegovega karakterja. Kaj točno pa je najbolj pritegnilo njega, pa ne pove kar sam. Monika je imela tisto, kar ima redko katera ženska v Sloveniji, pa tudi druge. Dobila je čisto vse, kar si je zmislila. Svojo plačo je porabila v glavnem za kakšne cunce, kakor jih nisem jaz kupil, pa kakšne čeveljčke. Prav ste slišali, Zmago Jelinčič je v bistvu moška copata. Kot kaže, klop na sodišču ni prva, na kateri je mogel sedeti zaradi svoje žene, ampak je to delal že na klopci pred Zaro, pred Humanikom, pred Victoria's Secret. On je nacionalist. Hotel sem reči pred Muro, pred Alpino, pa pred Listo. Bitka za posest na slovenski obali se bo torej nadaljevala na sodišču. Zanimivo pa je, da je nacionalist Zmago Jelinčič le pri 71 letih ugotovil, da največjo nevarnost za njegovo zemljo ne predstavljajo Hrvati, ampak žena. Razhod za koncev plemeniti pa ni edina ločitev, ki smo bili priča ta teden, saj sta svoj razdor potrdila tudi koalicija in levica. Gre torej za ločitev para, pri katerem smo se že od samega začetka spraševali, pa kaj ta dva delata skupaj? To je približno enako, če bi slišali, da sta se ločila, ne vem, Jelinčič pa je na 30 let mlajša. In kaj točno je povzročilo dokončni konec Facebook prijateljstva med Mescem in Marjanom Šarcem? Danes ugotavljamo, da je padla še zadnja domina, to je ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Še dopoldne so v državni zbor vložili 11.600 podpisov peticije za ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, ki je bil še zadnji kamen spotike za sodelovanje s Šarčevimi. Ja, stranka Levica je na dan glasovanja v parlament sama prinesla 11.000 zbranih podpisov, kar je logično, ker pošta ni dostavljala paketov težjih od 10 kg. Še drugačno šlo. Mimo grede, se še komu zdi, da bi tale posnetek Levice veliko bolj deloval v počasnem posnetku? Veliko boljš. Samo še kuč me manjkajo. Bravo. Perfektno. Sodelovanja med vlado Marjana Šarca in Tozdom Levico je torej dokončno konec, saj je slednjim dovolj primerjal s krofi, zajci in karkoli je Šarec ta teden prebral v Pavlihovi pratki. Pri tem pa niso edini, saj je za njegove šarcizme zmanjkalo potrpljenja tudi znotraj koalicije. Glede krst in bazenov se je še najbolj jasno in glasno izpostavil poslanec SMC Jani Möderndorfer. Žal ugotavljajo, da zabijamo neke žeblje, da imajo prazne bazene. Jaz nisem ne grobar, ne bademajster in se s temi stvarmi ne ukvarjam. Konec je ugiban. Jani Möderndorfer v prostem času ni bademajster. A je jasno? Ker vsakemu od nas je že zgodil, ne vem, da smo ležali na plaži v Portorožu, pa smo zagledali reševalca pa rekli, če, a ni to Jani Möderndorfer? Da res. Ni! In kako bo manjšinska vlada delovala v prihodnje, bomo še spremljali, za zdaj je jasno samo, da Levica ne bo več upoštevala koalicije in bo lahko delala, karkoli bo želela. Se pravi, vse po starem. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.